poate poți să se prezinte. Da, da. Lepo pozdravljeni na letni programski konferenci Zmočnega združenja slovenskih časnikov Velenje. Poseben pozdrav velja našim gostom in sicer so nas danes za svojim obiskom počastili, moram vzeti listo, da nam je Bog koga pozdravo. Z nami je Janko Kopušar, župan občine Šmartno Paki. Sta predstavnika časniškega zbora Hrvaške vojske iz Krapine in sicer Barič Branko in pa Kučiš Krunoslav. Z nami je predstavnik predsedstva Zveze slovenskih časnikov, član predsedstva in regijski koordinator Drago Zupanc. Z nami je predsednik OZSČ Dravograd, Jože Temnikar. Z nami je predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, Srečko Ramšak. Z nami je Vojko Korošec, predsednik OZSČ Dravinska dolina. Predstavnik Združenja Zvezde borcev za vrednote zvezde. In z nami je nepogrešljivi Branko Gradišnik. Jaz predlagam, da s konferenco začnemo. Pričnemo z delom, kar sve nam bo predsednik verifikacijske komisije poročil in bomo po zapisniku verifikacijske komisije potem odločali po sklepu. Ker konferenca pač potrebuje svoje delovno telo, predlagam delovno predsedstvo in sicer ve sestavi Marjan Lampret, predsednik, Miran Sugodolnik, in pa Avbaček Janko kot člana. Zdaj pa Mirana, zdaj videl, mislim, da je to Mirana. Niga. Imate kak predlog? Stane Vodovnik. Kaj strinjate s tem? Prosim, če potrdite predlog. In predlagam, da delamo predsednice v zamestu. Verifikacijsko komisijo
Marka Bavmana in pa Stojana Skukovico. Overovatelje zapisnika pa predlagam Matjaža Klemenčiča in Martina Ludalesa. Če se strinjate, prosim, da to potrdimo z dvigom roke. Hvala lepa. Se pravi, če predlagam sklep, konferenca je soglasno potrdila kandidata za organe konference. Kot vsakokrat moramo tudi leto cilj skozi poslovnik programske konference in sicer bom jaz kratko to povedal, kaj je to oziroma za kaj gre. Poslovnik govori, da skupščina zaseda danes, ob 17. uri v teh prostorih. Lani je članino plačalo 109 članov združenja, se pravi, ti so lahko prisotni. To pomeni člani predsedstva, člani nadzornega odbora, člani častnega sodišča in pa člani zdačno članarine. Se pravi, predsedstvo predlaga dnevni red, ki ga bomo potem slišali. Sejo počne predsednik in potem izglasuje delovno predsedstvo, ki potem prične z delom. Povedal sem, katere organe smo jih izvolili. Izvolitev delovnih organov vseh in vse sklepov sprejeti, ki bojo, je javna. Skupščina je veljavna, če je prisotni več kot polovica članov, oziroma so izpolnjene pogoje po tretjem odstavku 15. člena, ko mora biti prisotnih, mislim, da 10, najmanj 5 članov. 5%, ja. Tako, vsak predstavni gost pravilno razpravlja enkrat. Vprašanja oziroma potek sam je v skladu z statutom Območnega druženja slovenskih častnikov Velenje. Ob poteku se piše zapisnik, kjer ga potem overovita dva overovatelja. Delo skupščine je javno. Poslovnik prične veljati takoj, ko ga sprejme skupščina od ZSČ Velenje. To smo sedaj mi, zato prosim, če se strinjate, da z dvigom roke potrdimo ta poslovnik. Hvala lepa. Ugotavljam, da je poslovnik sprejet in predlagam sklep, konferenca soglasno potrjuje poslovnik o delu konference. Tako, gremo na naslednjo točko dnevnega reda, oziroma gremo na dnevni red. Kot dnevni red predsedstvo predlaga naslednji dnevni red. In sicer, otvoritev konference in pozdrav, kar je že bilo, izvolitev delovnega predsedstva, zapisnikarja verifikacijske komisije, verovatelja zapisnika, kar smo že opravili. Predlog obravnava in potrditev poslovnika, to smo opravili. Predlog in potrditev dnevnega reda, pravkar opravljamo. Potem sledi poročilo o delovanju OZSČ Velenje za leto 2023, finančno poročilo za leto 2023, poročilo nadzornega odbora, poročilo častnega sodišča, poročilo verifikacijske komisije, razprava po poročilih in potrditev poročil za leto 2023, obravnava predloga in potrditev programa dela in finančni plan za leto 2024, podelitev priznanj in odlikovanj članov združenja, beseda gostov, pobude in predlogi, zaključek in druženje. Območno združenje slovenskih častnikov Velenje združuje in povezuje častnike in podčastnike iz občine Velenje, Šoštanj in Šmartno ob Paki. V združenje je po zadnji evidenci vključenih 294 članov, od tega je, rečemo, da 30 bolj aktivnih, ostali se redkeje vključujejo v aktivnosti. Nobena skrivnost ni, da se članstvo stara, mladi ne kažejo posebnega interesa, še posebno aktivni častniki. To je glede na njihove obveznosti in naravo službe razumljivo.
Leto 2023 je leto, ko so se posamezne aktivnosti lahko izvajale brez posebnih omejitev, tako da smo tudi v našem združenju zastavili aktivnosti po programu. So pa avgustovske poplave delno spremenile potek v jesenskem delu. Izvajanje programa je spremljeno predsedstvo, ki se je sestalo na 4 rednih in 3 izrednih sejah. Slednje so bile sklicane iz naslednjih razlogov. Seznanitev z odstopno izjavo sekretarja, odobritev donacije Šaleški gasilski zvezi ob avgustovskih poplavah in imenovanje novega sekretarja združenja ter potrditev sporazuma o sodelovanju s Krapinskim častniškim zborom. Realizacija programa. V januarju so stekle priprave na organizacijo 29. prvenstva častnikov smučanju in streljanju Goti 2023, ki je z odlično udeležbo, delno še s koronskimi omejitvami izvedeno 5.2. Tekme se je udeležilo 114 tekmovalcev iz častniških in veteranskih organizacij in sestava Slovenske vojske. Izvedba je bila odlična, bilo je nekaj težav s pripravo rezultatov. V okviru tekmovanja je bilo realizirano tudi, prva memorialna tekma za pokal kirurgija žrata. V februarju smo se odrežili vseh slovesnosti prihodu 14. divizije v naše kraje, to je v Pakah, v Paki, Cirkovcah, Osrepih, Kečeh in Priživniku. V mesecu marcu smo izvedli programsko konferenco, na kateri smo izvolili smo potrdili program delovanja društva v letu 2023. Glede na slabo udeležbo članstva na aktivnosti združenja je bila formirana generacijsko mešana komisija, ki pa bistvenih popravkov programu ni prinesla. Udeležili smo se tudi programske konference Zveze, ki je potekala na Igu in na kateri smo potrdili program Zveze. Prisotni smo bili tudi na konferencah sosednjih častniških in veteranskih združenj. Svojo udeležbo in udeležbo prapora smo zagotavljali praktično na vseh proslavah. Ob dnevu upora proti okupatorju, podpisu kapitulacije v Topovšici, proslavi na Poljanu, na Poljani, v Šmartnem upaki, dnevo državnosti, praznovanju o preletu helikopterja v Zalodni, praznovanje ob slovenskem pohodu na Triglavnem Pokljuki, simbolnem polaganju venca na Kraški gori. Slovesnosti v parku državnosti v Ljubljani, tako smo zagotavljali udeležbo na komemoracijo ob dnevu mrtvih. Sodelovali smo pri odpravi posledic avgustovskih poplav in sicer se je ekipa OZSČ Velenje udeležila akcijo Črni na Koroškem. Posamezni člani so aktivno delovali v svojem lokalnem okolju. Šaleški gasilski zvezi smo za potrebe nadomestitve poškodovane opreme donirali sredstva v višini 1000 evrov. Slednja je zbranimi sredstvi vsakemu gasilskemu društvu v dolini nabavili potopno črpalko. Zdaj je CVO. Mi smo bili samo mi donatorji. Donatorji so pri tri. V juniju smo solidno udeležbo izvedli tekmovanje v pentatlonu na gori Olki. V okviru sodelovanja Kolpa Kupa smo se udeležili spusta z rafti po reki Mrežnici na Hrvaškem. V organizaciji z veterani pa smo izvedli tudi streljanje za memorial Jožeta Jervina Prislona. Sodelovanje Slovensko vojsko je vzorno. Slednja nam zagotavlja maksimalno podporo tudi pri tekmovanju na tekmi na Goteh. Udeležili smo se njihove predstavitve na sedmišču v Celju, pomagali smo pri organizaciji družinskega srečanja 72. brigade v Velenju. Spostavili smo stik s novim poveljstvom 20. pehotnega polka v Celju. Skupno pomočnim združenjem veteranov vojne za Slovenijo smo podpisali listino sodelovanju s Hrvaškim častniškim zborom iz Krapine. Ker se v okviru tega odeležili ogleda prizorišče domovinske vojne v Baniji. V jesenskem delu smo izvedli strokovne ekskurzije v Prekmurje, kjer so nam domačini predstavili občino Lendovo in medvojne dogodke. Ogledali smo si muzej v Lendovske grado in Tropski vrt. To je pokojini. Zdaj, če
javno in finančno poslovanje, kjer temo, da imamo potem tudi posebej finančno poročilo. V letu 23 smo beležili 12.473,96 evrov prihodkov in pa 7.553 evrov odhodkov. Tako da v bistvu beležimo kar grebek plus. To je bilo kar lepo, da je tule vidim na koncu. Ja. Presežek prihodkov na odhodki je znašel 4.920 evrov, kar pomeni, da smo, da se bodo ta znesek povečal tudi društveni sklad. Zdaj, če povzamem zadeve, program, ki je bil zastavljen, je pretežno, smo pretežno izpolnjeni. Še vedno malo šepamo, kar se tiče športnih prireditev. Jaz tu mislim, da je treba na tem področju nekaj narediti in v tej smeri tudi mora nekaj naporov vložiti več. Program bo potrebno, kakorkoli, se je zdaj z to mešano komisijo tresla gora, pa se rodila viš. Jaz mislim, da bo treba te programe še kar delati. Gledajte, če se danes pogledamo, tudi noter smo ljudje, ki smo morali neprisotni na teh prireditvah, drugih pa ni. Se pravi, za te druge moramo tudi poskrbeti. Očitno oni sicer plačajo članarino, zadev se pa ne udeležujejo. To je zadeva, ni v redu. Se pravi, moramo pogledati, kaj ljudi, moramo dobiti povratno informacijo in v tej smeri delovati. Predsednik prvi vključuje na naslednjo točko, jaz predlagam nekaj. Nekaj bom prebral. Ja, da gremo najprej kar čez tale poročila in potem v teh poročilih skupno, se pravi, generalno razpravljamo in potem tudi sprejemamo sklepe po, se pravi, seveda po verifikacijski komisiji. Se pravi, predsednik, ti si zaključil zdaj, ne? Ja, tako. Na finančnem poročilu bi še prebral, če se... Ja, to potrebno. Ja, to je naslednja točka, ne? Ja. Pa kaj, da ne bomo tako radi. Finančno poročilo za leto 2023. V letu 2023 je Združena imela prihodko v višini 12.473,96 evrov in odhodko v znesku 7.523 evrov. Stanje je konec leta na dan 31.12.2022 je bilo na računu 6.867,99. Med prihodki so članarine članov v višini 1635, prihodki od prijavnin 3720, povrnitev stroškov v strani zveze slovenskih časnikov v višini 766,50 evrov in pa prejete donacije za delovanje v skupni višini 5262, to sta dve občini, to sta občini Šmartno, Opake, mestna občina Velenje in pa dve do slovenskih časnikov. Od prodaje tistih starih kušik smo dobili 90 evrov. In pa prijeta je bila ena donacija za zbornik kvalite, ki je taj bila prijeta že v lanskem letu sredni gradbeništvo Andrejce v višini 1000 evrov. Med odhodki beležimo stroške pokalov, obeskov, pisarniškega materijala, potem imamo tele svečane uniforme, to je za mnoga Hrvoščaka, pa materijala. Potem džalni aranžma smo imeli v višini 44,87 evrov in pa
storitve so bile tukaj, da so tu navedene poštne storitve, potni stroški v višini slabih 1500 evrov, stroški provizij, strani banke, računovodske storitve, stroški reprezentance v višini 2557, to noter se recimo razne kasila tudi, tudi v sklopu kakih obiskov, kakih zadev. Zato mislim, da mi hodimo na južni. Stroški, stavite stroški štapin za strelske tekme in pa stroški avtobusnega prevoza za izved v višini 766,50 evrov. 150 evrov je bil spust po reki Brežnici in pa donacijo, ki sem jo prej omenil, v višini 1000 evrov. Združenje je leto 2023 zaključilo s presežkom prihodkov nad odhodki v višini 4920,85 evrov, kar bo povečalo društveni sklad, ki znaša na dan 31.12. 11.788,84 evrov. Hvala lepa. Potem gremo na naslednjo točko dnevnega reda in sicer poročilo nadzornega odbora. Prosim Roberta Cevnca, da poda poročilo. Pozdrav vse skupaj. Poročilo nadzornega odbora za leto 2023. Nadzorni odbor sestavi Anton Planinc, Zdenko Brložnik in Robert Cevnjac. Predmet nadzora je pregled delovanja združenja v obdobju od 1.1. do 31.12.2023. Program dela združenja je potekal na podlagi sklepov predsedstva po posameznih obdobjih. Nadzor je bil izveden nad finančnim in materialnim poslovanjem. Nadzorni odbor je upravljal delo v skladu s pooblastili in na podlagi 22. člena statuta območnega združenja slovenskih častnikov. Na sestankih predsedstva je bil prisoten član nadzornega odbora, detaljni nadzor pa je bil upravljen 12.3.24. Ugotovitve nadzora, dejavnost združenja je potekala v skladu s prijetnim programom in usmeritvami z upoštevanjem zakonodaje, ki ureja delovanje društva. Razvidi finančnega poslovanja so urejeni, kar omogoča v vsakem trenutku jasen pregled prihodkov in obveznosti. Poslovanje se spremlja v načinu dvostavnega knjigovodstva in je po času nastanka in vrstnih dogodka na finančno poslovanje združenja ni pripomb. Pri nadzoru izvajanja letnega programa dela in finančnega poslovanja nadzorni odbor ni zasledil pomanjkljivosti, ki bi lahko negativno vplivale na delo združenja. Letni delovni program je izpolnjen v celoti. Nadzorni odbor ugotavlja, da je bilo finančno poslovanje v letu 2023 transparentno in uspešno. Vodenje območnega združenja Velenje je motiviralo člane pri izvajanju morebitnih aktivnosti, drugih pripomb nadzorni odbor nima. Predsednik nadzornega odbora Anton Planinc. Hvala lepa. Prosim, da poročilo na tedna trka dnevnega reda je poročilo častnega razsodišča. Mislim, da bo to Stojan Kukovica. Ni imel dela. Ma nisem jaz, dobro je, pa ne bi bilo. Ni imel dela, vlaske. Ne, to je. Glede na leto 23, nobenih problemov, ste pač častniki in to je lepo, da se častno obnašate. Hvala lepa. To je to pravo. Hvala lepa. Sem smo zaključili 9. točko dnevnega reda in predtem prišlemo z razpravami in pa potrebovanjem poročil. Prosim predsednika Verifikacijske komisije, to je točka 10, da poda stanje. Lep pozdrav. Verifikacijska komisija je ugotovila, da je na konferenciji prisotnih 25 članov.
Po statutu skupščine se stavljajo člani s poravnano članarino za preteklo leto. Ker ni prisotnih več kot polovica članov, kako predvideva 15. člen statuta, smo imeli 30 minut za mito, potem mora biti prisotnih najmanj 5% članov za plačno članarino za prejšnje leto. Komisija potrjuje, da je konferenca sklepčna in lahko potrjuje sklepe za večino glasov navzočih članov. Hvala lepa. Evo, Marko, hvala lepa. S tem ugotavljam, da lahko začnemo z pravo po poročilih. In sicer najprej poročilo o delovanju ZSČ Velenje v letu 23. Prosim. Kaka pripomba, kaka? Vkolikor ni, potem prehajamo na razpravo o finančnem poročilu za leto 23. Nekaj gnarja, kar imamo, tako da lahko rekli. Letos bomo bolj pridni za zapravo. Potem gremo na nadzorni zbor, sicer o poročilu nadzornega zbora se ne sklepa. Poročilo častnega razsodišča. Mislim, da nimamo, pripomb. Glede na to, predlagam potem naslednje sklepe. Sicer, premijski potrdi se poročilo o delu ZSČ Velenje za leto 23. Naslednji sklep. Sprejme in potrdi se finančno poročilo ZSČ Velenje za leto 23. Sprejme in potrdi se poročilo nadzornega zbora za leto 23. Sprejme in potrdi se poročilo častnega razsodišča za leto 23. Nekoliko se strinjate s tem, prosim, da dvignem roko, to potrdimo. Je kdo proti? Se je kdo držal? Ni. Zagotavljam, da so sklepi veljavni. In gremo na naslednjo točko dnevnega reda, to je obravnava predloga in potrditev programa dela in finančni plan za leto 24. Prosim predsednika Združenja Srečka Gračnarja, da poda poročili oziroma program dela. Tako sem rekel, ambicija je bila velika. Dejansko smo računali na to, da bomo program za leto 24 v bistvu obogatili z nekimi novimi vsebinami, da je tukaj mislim, da se ni spremenilo, da se pravi, da polko ne ostajamo na tem programu, ki se nam ponavlja iz leto v leto, in nas, bi rekel, fizično počasno. Glede na to, da se nam vse sestavlja, je vse skupaj to moral nekaj narediti. Kakorkoli. Program potrebujemo zdaj takšnega, kot ga imamo, Dajmo pogledati, jaz bi vseeno, da malo pregledate, te opremo, da ga poznate. Mi smo v januarju izvedli 30. prvenstvo slovenskih časnikov, smučanje in streljanje na Goteh. V februarju, tudi imam pripravo na organizacijo, sem pa kar v bistvu. Ja, mi smo to 30. prvenstvo dejansko pripravljali, ne samo od januarja, ampak od septembra lanskega leta. Vedeli smo, da je to dogodek, ki je za nas izrednega pomena. Organizirati 30 takih tekmovanj, kot so vsako leto na Goteh, nima čekaša, mi smo ga tudi malo obeležili, tam je recimo te prilike smo izdali tudi zbornik, ki si ga lahko obejate, lahko malo kroži okrog. Jaz bi zdaj izkoristil priložnost, glede na to, da imamo z nami tudi predsednika uredniškega odbora, ki je vodil aktivno
januarja smo se družili po horah pred Žerom, tam kjer je bilo zadnje bojišče pohorskega bataljona. Počasili njegov spomin, gre za eno zadevo, ki jo peljamo skozi Kormos. Tako da jaz upam, da bo tega več, če dalje več tega, da to imamo to koordinacijo. Se pravi, res v februarju, kot sem rekel, smo to tekmovanje izvedli. Pospremili smo tudi vse prireditve ob obletnici prihoda 14. divizije na Štajersko. Se pravi, opaki cirkusa v Kosreških kočeh ter Žlepniku. Pripravili smo zaključen račun in pa izvedli smo zdaj te neke aktivnosti že za to konferenco, ki danes poteka. V marcu se bolj ko ne odeležujemo teh konferenc sosednjih druženj in pa danes smo tukaj. Ne. V aprilu nas čaka zopet sodelovanje na svečanostih ob dnevu upora proti okupatorju, to se pravi v Velenju in pa Šmartno v Paki. Zdaj v aprilu je predvideno na eno novo vsebino, v bistvu, ki se bo odvijala na področju občine Šmartno v Paki. Tu zdaj ena koordinacija na nivoju OPV potekal orientacijski pohod po pomnikih enobive občine Šmartno v Paki. Dogodek smo prijavili tudi kot skupni dogodek in bomo o tem obvestili vsa združenja v Sloveniji. V maju načrtujemo sodelovanje na dnevu odprtih vrat Slovenske vojske, koliko bo to maja, zdaj ne vemo. Usposabljanje strelniške šole v Središču Žančani. V juniju pohod na goro Oljko z izvedbo pentatlona, tudi eden od skupnih dogodkov Zveze slovenskih častnikov. Strelsko usposabljanje s pištolo v Šentjurju, organizacija športnega dneva 20. pehotnega polka iz Celja, ki je zdaj preraslo, ta športni dan je preraslo devet družinsko srečenje 72. brigade. Izredno lepo obiskan dogodek, mi z veseljem tukaj pomagamo pri organizaciji, da se pripadniki slovenske vojske in njihovi družinski člani v našem kraju dobro počutijo. Potem je tukaj organizacija in udeležba na dogodku ob prebegu helikopterja Gazela na Goteh. Zdaj za to prireditev se nekaj govori, da bi naj bila v Cerkljah, zdaj tu kraja še ne vemo točno, za enkrat še vedno ima zapisane Goteh kot kraj dogodka. Potem je tukaj kurjenje zastava noči v Dravogradu v juniju. In pa udeležba na svečanosti tradicionalnem pohodu na Triglav, na Pokljuki, ko gremo vsako leto, gremo na ekipo. Tudi letos to planiramo. Potem je to ena od zadev, ki je na novo predvidena za mesec avgust, da bi izvedli en piknik za člane območnega združenja slovenskih častnikov v Velenju v Lajšah in sicer že v dopoldanskem času. Tu bi naj bili udeleženi vsi, ne samo člani, ampak tudi njihovi družinski člani. In potem je tukaj udeležba na tradicionalne srečanje veteranskih organizacij na Graški gori. V septembru tudi ena nova vsebina, izvedba tenis turnirja za člane OSSČ in pohoda na tenis prostoru v Lokah pri Špati. In pa vojaško strokovno usposabljanje v Lajšah, udeležba na slovesnosti ob praznovanju mestne občine Velenje. V oktobru bo
udeležba na državnem prvenstvu s pištolami v Trbovlju. Slovenski vojski bomo pomagali izvesti seznanitve z vojaškim poklicom v osnovnih šolah. Organizirali bomo seveda memorial leta Ervina Prislana v Doliču, to je vsakoletno prireditev, kako je večina drugih. In pa eno strokovno ekskurzijo planiramo v jesenskem času. Novembra nas čakajo komemoracije. Upam, da bomo letos uspeli se odreliti pohoda pa po teh Soške fronte. Lansko leto nekako smo, ne vem, odpadla. Govorim za novembra in decembra, odreležimo na proslavi dneva samostojnosti. Potem pa nas opet čaka priprava programa dela in finančnega načrta za 25. Radi bi organizirano vojaško svetovno predavanje. Mi imamo danes še aktualnih tem, v katerih jaz verjamem, da bi naši člani želeli dobiti kompetentne informacije s strani kompetentnih oseb. Se pravi, mi danes čitamo desne pa leve časopise, vemo, kaj se dogaja v Ukrajini, tam je zadeva zelo polarizirana. Pri nas nastaja nova žarišča, ena je na Kosovo, druga je v Bosni. Zadeve so dokaj blizu in zadeve niso enostavne, niti ne dožne. In je prav, da imamo prav čas, tudi po času, tudi po informacijo. To je to, no, glavno, kar se tiče programa. Finančni načrt za leto 2024. Sofinanciranje, kar se prihodkovne strani tiče, sofinanciranje po nacionalnih programih 2800 evrov, po razpisih lokalnih skupnosti 2500, članarina članov 1700 evrov, štatnina Gojte 2600 evrov, donacije sponzorje izbornik Gojte 5000 evrov in pa prenos sredstva iz preteklega leta, skupno 21.467,99 evrov. Odhodki. Tekma Gojte 8000 evrov. Zbornik Gojte 3577,99 evrov. Stroški dejavnosti po programu 5700 evrov. Peti te stroški 500 evrov, stroški plačilnega prometa 400 evrov, stroški storitev pri upravljanju dejavnosti 2800 evrov, nabava osnovnih sredstev 490 evrov, skupaj 21.467, se pravi, uravnoteženo zadevo. Leto. Predsednik, hvala za podana predloga programa in pa finančnega plana za leto 2024 in s tem otvarjam razpravo na ta dva predloga. Prosim. Vkolikor nimamo nekih predlogov, pripomb, predlagam naslednji sklep in sicer sprejme in potrdi se predlog programa dela in finančnega načrta OZS Velenje za leto 2024. Vkolikor smo to, smo za, prosim, da to potrdimo z dvigom rok. Je kdo proti? Se je kdo zdržal? Ni. Hvala lepa. S tem preidemo na 13. točko dnevnega reda in sicer bolj prijetno točko današnjega srečanja. Tu bom pa jaz prevzel glavno besedo. In sicer gre za
za podelitev priznanj in odlikovanj članom združenja. Spoštovani zbor, za svoje delo smo v družbi nagrajeni na različne načine. Zato je tudi prav, da vsake toliko izpostavimo posameznike, ki so s svojim delom in podporo prispevali doseganju ciljev Zveze slovenskih časnikov Slovenije in Območnega združenja slovenskih časnikov Velenje. Priznanja, ki bodo danes podeljena, imajo osnovo v veljavnih aktih Zveze časnikov Slovenije in Slovenije, po aktih Območnega združenja slovenskih časnikov Velenje, Velenje. Predolgo bi trajalo, da navajam delo vsakega posameznika, v združenju delamo za skupni interes, za to podajam skupno obrazložitev. Naj v svojem imenu in imenu delovnega predsedstva za Čevelenje srčen nagrado. Vsi, ki bodo danes prejeli priznanja, so dolgoletni člani častniške organizacije in aktivni udeleženci vojne za Slovenijo. Med njimi so ustanovni člani ZSČ Velenje, so ustanovni člani ZSČ Slovenije, obe organizaciji sta združeni, ki dajeta priznanje za namen in doseganje zastavljenih ciljev. Vsi današnji prejemniki priznanj so vrsto let aktivno sodelovali, delovali v ZSČ in ZSČ Velenje na vseh področjih delovanja. Svojim požrtvovalnim delom in podporo so dokazovali, da je mogoče premikati in dosegati meje, ki se v določenem trenutku niso zdele dosegljive. Pa naj bo to na področju športa, kulture, usposabljanja, udeležbe na protokolarnih prireditvah, področju organizacije prireditev, vodenja, izvedbe projektov na lokalnem, regijskem in zveznem nivoju. Podariti je potrebno, da so svojim delom potrjevali poslanstvo, širili vlogo in pomen delovanja častniške organizacije, prepoznavnost častniške organizacije na lokalnem, regijskem in zveznem nivoju. Širili spomin na dogodke, katerih dobljene bitke so svobodna in suverena Republika Slovenija in ne potvarjanje zgodovine. Spomin na dogodke, ki jih našim zanamcem moramo prihraniti. Hvala vsem. Sedaj vabim člana predsedstva Zveze slovenskih častnikov, Draga Zupanca, in predsednika Vojnega združenja slovenskih častnikov Velenje, Srečka Grašterja, da podelita priznanje. Velenje, prosim.
vreme. Oto Gradišnik. Bronasto medaljo Zveze slovenskih častnikov prejmejo Janko Obšteter. Potem Zdenko Beložnik. Tudi mi. Miro Igrišnik. Miro je tu. In pa Stojan Kukovica. S tem smo zaključili podeljevanje priznanj. Vsem dobitnikom za prejeta priznanja se v svojem imenu in v imenu delovnega predsedstva iskreno zahvaljujem in čestitam. Hvala lepa. Prireditve oziroma proslav v naši občini. Naj bo tudi to sodelovanje.
vsaj na takem nivoju, kot je bilo do sedaj, in verjamem, da bomo tiste stvari, ki so bile v poročilih tudi omenjeni, uspeli nekako skupaj tudi še nadgraditi. Lep večer in hvala za sodelovanje. Hvala lepa za obljubne besede. Poštovani članovi Mogočnog združenja Zveze slovenskih časnikov, poštovani gosti, evo ja vas u ime Hrvatskog časničkog zbora s kojim je vaša udruga potpisala povelju u suradnji, najsrdačnije pozdravljam i svakako čestitam na svim rezultatima koje ste postigli u prošloj godini, a isto tako, ko što je vidio, imate velike programe za ovu godinu nadalje. Isto tako, mi očekujemo nadalje tu zajedničku suradnju kroz određene programe, kao što smo neke već i realizirali. Pa stoga vas pozivam da svakako se odazovete svim našim pozivima kad budemo imali određene aktivnosti, da nam se priključimo, da nam se priključite i da zajednički te stvari odradimo. Evo, puno vam hvala još jedan put i želim vam sretan i uspješan rad. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Ja mislim da se bomo potrudili da se dolujemo. Hvala za vaše obveljanje naprej. Hvala. Še jedno prosim. Hvala. Poštovani člani združenja in goste, v imenu predsednika Zveze časnikov Slovenije vas lepo pozdravljam. Pravičujem generala Božiča, ki bi zelo rad bil med nami, ampak nažalost imam preveliko obveznosti in preveliko združenje, da bi bil vse posod prisoten. Še enkrat bi čestital vsem tistim, ki ste prejeli priznanje. Verjetno je to edina stvar, s katerim se lahko članstvom zahvalimo za neko delo. Ne? Naše delo je prostovoljno, denarja ni, ne? Za plačilo je pa vsaj tista neka nagrada za minulo delo in pa seveda spodbuda za naprej priznanje, ki ga vsak od vas sprejme. Verjamem, da ste vsi si ga zelo, zelo dobro zaslužili, pa verjamem, da še tudi kakšen drug v tej dvorani, ki si ga on tak zasluži, pa ga bo v prihodnosti tudi dobil ali pa ga je že dobil. Glede na poročilo, ki ga bo dal vaš predsednik, ste bili uspešni, veliko ste naredili in tudi plan za naprej je dober, dobro zastavljen in verjamem, da tudi izpolnjen. Zdaj, tiste pereče zadeve, ki se pojavljajo v Zvezi časnikov, ne samo v Velenju, ampak posod, so starost nas članov. Ne? Vsi smo že malce 60 in je pač potrebno mogoče vključiti med nas takšne aktivnosti, ki bojo privlekle v naše članstvo tudi mlajše. Prav stvari, ki so zanimive za mlade, za to, da se bo naše vrste malo pomladile. Druga stvar, ki je, s kateri tudi na predsedstvu zelo delamo, je, da bi se vključilo v naše vrste več aktivnih vojakov. Prav častnikov, podčastnikov, vojakov, vseh tisti, ki so zapleni v slovenski vojski, da bi se tudi na tak način ukrepili naše vrste. V prejšnjem letu smo začeli kar z nekaj aktivnosti, s katerimi pomagamo nekako ali pa delamo nek suport slovenski vojski z nekih aktivnosti. In tudi v prihodnem, v letošnjem letu in prihodnji se bo tega če dalje več. General Božič se je tudi dogovoril za neke finančne spodbude s strani slovenske vojske, se pravi tudi finančno bo nekaj se ukrepilo lahko naše delo, čeprav, koliko sem sporočil, videl pri vas to ni nek problem. Ne? Ker lepi denari so ostali, tako da ni problem. Ampak nasplošno je pa treba delati na tem. Se pravi, čim več aktivnosti, ki bojo pokazali slovenski vojski, da smo mi nekaj, kar res potrebujejo. Tudi v samih strokovnem, po strokovni plati, večina nas je bilo leta 91 v tej nekaj dnevni vojni, hvala Bogu, ni bilo kaj hudega. Ampak pokazali smo, da znamo te stvari delati. Trenutna situacija v svetu ni lepa. Ne? Vse sorte se dogaja in je treba biti pripravljen. Jaz ne bi
prišel v te stvari, kaj in kako lahko pričakujemo, kako pomoč pri obrambi od združenih sil. Ne? Če bi karkoli prišel, bomo verjetno se mogli zanesti na se. Pa na tiste stvari, pa na takšen način, ki ga poznamo, ki smo ga že dali skozi. Ne neke super strokovne stvari. Ne? Tako da, Slovenska vojska se tudi v tej smeri malo reorganizira. Prav, računa na našo podporo, računa na neko rezervo, računa na to, da radi strokovne ljudi, kaj se bo zgodilo na področju naborništva, se še ne re, ampak tudi tukaj se obrača neke stvari, bi bilo fino, na Hrvaškem so super to naredili. Ne? Imajo naborništvo zopet. In tudi pri nas ne zdaj nešuga še bi bilo. Najbolj se za to zauzemajo mame, ker bi svoje fante moje spravili v red, ne? Da ne bojo vsi hodili v roza majčka, pa zdaj pa pozabe več, kaj delajo. Malo se šali, ampak resnično se te stvari v slovenski vojski tudi spremenijo. Spremenijo pa pripravljajo na drugačne čase. Jaz verjamem, da bomo v prihodnosti še zelo, zelo potrebni slovenski vojski in da bomo res dali neko podporo v tem smislu. Prej sem zasledil, da se se pogovarjalo o svetovnih predavanjih. Gledajte, naš predsednik Dobran Božič je strokovnjak na področju teh. Bil je marsikje, tudi v Ukrajini, veliko ve. Tako da, če ga te povabil, bo sigurno si našel kak čas, pa lahko zelo kvalitetno predavanje na ti. Druga ideja, ki je pa dobra za mlade, je pa kibernetika. Ne? Kibernetska varnost, vse te stvari, ki so zdaj popularne, to mlade zanima. In na takšno predavanje bote veliko pritegnil kaj takih. In pa seveda ti se kaže delate. Delo z mladimi v šolah. Za slovensko vojsko priprave, ne, pokazati, čeprav je to včasih malo težko. Ne? Orožje, ne smeš ljudi govoriti, kako je kak starš najde, ko protestira. Tako da tu so tiste stvari, ki so se spremenile v zadnjih letih ali pa desetletjih, je treba mogoče malo drugače gledati. Da bom predolg, čestitam vam za vaše delo, želim vam še uspešno delo naprej in pa še enkrat čestitke za prejemnikov priznam. Hvala. Združenja veteranov vojne za Slovenijo, tudi jaz čestitam vsem vašim članom, lepo pozdravljam vaše goste, čestitam tudi za izjemni dosežek planskega finančnega področja. In moram povedati, tako kot se delujemo častniki in veterani, zdaj mislim, da še nikoli ni bilo. Tako da je najlepša hvala ti za tvoje zaupanje do mene. Vse lepo ti želim, vse lepo vašim članom, čestitam vsem prejemnikom današnjih priznanj. Evo, lepo, da se takole družimo in se srečamo. Upam, da bo še več takšnih srečanj, predvsem pa zdravi ostanite. Kripka, hvala. Lepo zdrav tudi iz strani Drago Rada, spoštovano predsedstvo in spoštovani predsednik. Veliko smo slišali, veliko ste delali, veliko imate še v planu, pa vseeno vas tudi povabim na naše dogodke, ki se jih ste že udeležujete in ki se še bo udeležovali. Ko ste omenili strelne, imamo 26. četrtega, ne v maju, ampak že v aprilu, potem pohod 25. julija, 27. julija vodnik zastave. Sicer imate vi dobrega vodnika in prijatelja iz 91, jih je več, ki za te datume dobro vejo. Čestitke prijemnikom priznam. Želimo se sodelovanje še naprej in seveda veliko dobrega dela bodoče. Hvala. Še jaz pozdravim v imenu močnega združenja.
Združenja borcev za vrednote 1.B in pa kot predsedujočega KODOS Šaleške doline in pa njenega, njene predsednice, to je Andreje Katič, ki je pred 16 dnevi postala ministrica za pravosodje in ravno iz tega naslova se tudi upravičuje, da danes ni z vami, drugače bi bila. Čestitam vam za uspešno izvedene vse naloge v prejšnjem letu, ki lahko rečem, načrtujemo v okviru KODOS-a tudi skupaj. Enako se priporočam za plodno sodelovanje še v naslednjem oziroma v tem letu. Čestitam vam za, spet tako kot se že vsi dejali, za pozitivni rezultat poslovanja, kar je v današnjih dneh zelo težko, predvsem pa čestitam vsem prejemnikom priznanj, ki ste jih danes dobili in se zahvaljujem tudi Zveze slovenskih častnikov Velenje, da se je spomnila tudi danes borce in nam podelila to častni znak. Najlepše hvala, obilo zdravja in pa uspeha in pa mogoče tudi res lovljenja mladih. Mi smo se ga, lahko rečemo, v letošnjem letu že dokaj dobro lotili, ker tem trenutku do začetka marca je postalo 25 novih članov Zveze borcev za vrednote 1.B. Vemo pa, da imamo tudi kar veliko naravnega odliva, na žalost, ker pri nas je pač še starejša populacija, kot je pri vas in res vse dobro in pa hvala lepo še enkrat. Še kdo prosim? Ja, jaz upam, da se bo čuli, ker sem malo bolj naslavil glasen, glede teh telegripe, zdaj pa to ne. Ja, lepo znam tudi iz Dravinske doline, vsem skupi. Jezi se hvala predsedstvo, ki je upravil goro iz Velenja za povabilo. Moram reči, da se zelo radi združujemo vseh vaših akcij, ki smo povabili, tudi obči zbora. Moram reči, da smo mi že v samem štartu, ko smo začeli s tem našim delovanje zveze, ker smo pač najmlajša zveza v tem zvezi slovenskih častnikov, so že v prvi dnev najprej začeli sodelovati ravno z vami z Velenjčani in sem zelo vesel, da še to nadaljuje po to tradicijo. Ne. Kar se tiče dela, vidimo, da imamo vsi približno iste točke, vsi se pač trudimo pridobiti tiste evre, pa to ne. In jaz pravim, sodelujemo križom, podržujemo se vseh akcij križom. Eno tako, bo že mi 19. aprila, kot je že kolega Zupac rekel, imeli smo povabljenega Boštjana Lesjaka, aktivna tema vojna v Ukrajini, ampak smo dobili dva dni nazaj, da pač ne more priti, da je mogo iti si gledati nazaj v Ukrajino, kam ti se vem, ne. In smo zdaj klih povabili generala Božiča in se bo odzval, da bo govoriti, ker on skočil na to predavanje, ne. Zdaj, kakva bo tema, ti še ne vemo, bo pa vse objavljeno na naši spletni strani, ki smo naredili od Sveče Dravinske doline, teda jaz upam, da se vidimo tudi tem našem predavanju, na vseh tistih naših dogodkov, ki tudi mi organiziramo. Mi pa sigurno tudi k vam, ne. Jaz bi čestito vsem nagrajencem, ki ste danes dobili priznanje v pravnem odboru, ki so tudi zaslužili za svoje delo. Tako vsaka čast želim vam uspešno delo naprej in kot pravimo, tudi če pa so vlasi sive, leteri, še malo leteri, ne, če stopimo skupaj, mi še dve razgovorimo, ne. Pa. Hvala lepa. Še kdo prosim. Če ni, potem predlagam, da gremo na naslednjo točko. Dnevna reda, to je številka 15, sicer pobude in predlogi. Prosim. Stotnik Župan Čežen v svojem govoru neke stvari, kar predlaga, upam, da si zapisal zapisnikar. Še kdo prosim. Rečko, izvoli. Konference, pa vseeno se mi zdi. Zveza slovenskih častnikov pili kar nekaj aktivnosti na pridobivanju mladih. Ne. Predvsem je fokusirana na aktivn kader, ki mu poskuša se približati v bistvu z različnimi aktivnostmi, da
da nas naredi prepoznavne. Jaz osebno, recimo, zelo podpiram se te aktivnosti, ki so, sam mislim pa, da je to krepko, krepko premalo. Prvič, če mi pogledamo našo osvoboditveno vojno iz leta 1991, fant je strešinski kader teritorijalne obrambe, je imel pod komando 16.000 vojakov. 16.000 pripadnikov, plus 5.000 policistov, toliko je bilo angažiranih ljudi v vojni za Slovenijo. Ta kader ima svoje izkušnje in danes, recimo, da je, če malo manaliziram zadevo, ta kader, recimo, priključevati to, da igra Božička pa Detka Mraza, pa čuva otroke za novo leto, prosite, no, vse je to lepa pobuda, pa gesta, ampak gre po drugi strani tudi za delno degradacijo. Ne? In zdaj, jaz se verjam, da akcija bo potegnila mlade, da naše vrste. Jaz mislim, da je treba delati na drugi strani. Ta organizacija mora na državnem nivoju dobiti svojo pozicijo in svoj pomen, ki jo je imela pred letom 1993-1994. Takrat vemo, da je ta bila potisnjena v sklop razno raznih društev, različnih osebin, lahko tudi z določenim političnim namenom. Ker pač smo bili pripadniki mogoče ne ravno prave politične opcije, takrat, ki smo vodili to vojno. Ta status bi želeli dobiti nazaj in takrat, veste, bodo tudi mladi časniki se našli v naših vrstah. Jaz bi sam to knel in bi apeliral mogoče, da to moje pripombo mogoče drago dokumentirate na predsedstvo. Drugače pa vsaka akcija, tako kot sem rekel, vsaka akcija v smeri približevanja slovenski vojsci in delanja prepoznavnosti naše organizacije je to. Je pa dosti premalo. Lepo, še enkrat čestitov vsem prejemnikom priznan, vse zahvalo za vse izrečene želje, spodbudne besede in pa seveda vse vabim k aktivnemu sodelovanju izpolnjevanja programa Zveze slovenskih častnikov in pa območnega druženja slovenskih častnikov. Hvala lepa. Tudi v mojem imenu bi se vam zahvalil za obeležbo. Vsi skupaj zdaj lepo vabljeni na eno prijetno druženje v zgornjo etažo. Tam smo pripravljeni na podporu.